nista prav pletna. Se veš, moja draga Meta, da imamo gorjancu krv, da vse stvari obladamo, koliko se jih lotimo. Vem, Lovro, vem. Kaj, Meta, vas pa tako zaskrbljena. Se veš, da te ne vidim rad žalostno. Ah, sej ni nič takega. A si jezna, ki grem spet v Kanado? Ja, seveda sem jezna. Zakaj pa moraš hoditi voljcvat v Kanado? Kukor da tle lepo in vidu ve boše. Poglej, kuk je lubadarja na pokljub, no. Ampak, Meta, bom jaz šel v Kanado. Bom tam tako veliko zaslužil, da nam bom naslednji let bajto zgradil. In to tako, z verando, dvorišem, pa eno veliko drvarenca. Ja, velika drvarenca. To je pa zelo pomembno. Eno, Meta, no, malo te heca. Hotel sem reči hišo, tako, z bazenom, pa z otroškom igrišem. Danes me vsi sam nekaj jezajo. Že fotor me spravi ob živce. Oba ta star zdaj spet hoče. Pa se veš, kašen. Kmet je. Mi ga predstavlja, ja? A smo povedala za me, da še zeva? Ta navel postavanega gorjanca, se preseliva z njim uradovno. Benek pleten več, nateč lobodo, nateč utroho, sam še kpetač. E, bolj potem dobro, da na jak kdo nasliš, pa da navel videl, da bo fotel videl, da voziš njegovo ta najlepšo pletno. Ja, in če bo zvedel, pa še doš mene vzeva. Ja, to mu pa tudi ne bo všeč. Stari, trd, kukaren hlot. Zdaj ima idejo, da bi združil biznis s prijatelji iz Ljubljane in kako bi ga jaz najbolj razveselilo, če bo zela za moža njihovega sina Denčija, kaj? Za kjer ga pa sploh ne vem, aj dec, aj baba. Ej, meni se bo zmešalo z njegovih načrtov zame. Sam biznis pa pletne mu grejo po glavu. Pa ti bi res vzela onega žabarja? Ja, a si nor, Nikol. Se veš, da ljubim sam tebe. Naj se ta star poruči z njim, če mu je tako všeč. Jaz močem sam tebe, Lovro. Jaz pa tebe, moja draga Meta. A man obljubaš, da meš počekala tale let, kam v Kanad golcov? Obljubam. Pa da se vazeva, kojka pridem nazaj. Tu če se tvoj foter na ostrinu. Obljubam. In bova do konč življenja, mož in žena. Do konč življenja. Yeah.
16. člen, napačno parkirana pletna. Hvala s temu labodan zdaj. Drobno.
doma pozabil. Jo, žale, skrb vam jaz prebram. Ladice, ki jih bo gospod Boris preselil na Blejsko jezero, morajo biti iz naravnih materijalov. Naravnih materijalov? Max 30×10 metrov velikosti. Kok? Pardon, jo, že mislim, 3×10 metrov velikosti. 3×10 metrov velikosti. S pogonskim motorjem. Koga? Pa mislim, brez pogonskega motorja, pardon. Brez pogonskega motorja. Brez. Ki doseže max 50 km na uro. Ne, da se. Mislim, pardon, Joža, 5 km na uro. Vih, ja, to vidim. Jaz malo slabo vidim, ne. In pa, ja, no. Take neumnosti. Skratka, Joža. Daj ti meni zaupaj. Podpiš. Zdaj sem skoraj žlahno. A, daj sem. Nama komplicirana takle vesel dan. A imaš kuli tudi? Ja. Ti, a imaš kaj trdga? Boža, pa zakaj ne rečeš? No, daj, kako naj bo. Joža, pazi, da mi naš predrv, a ne? Evo, zrihteno. Joža, ne bo ti žal. Sedaj bo posel zacvetel. Višno. Joža, ne bo pomagaj, zato mi ne pekla, da pri pa pomagaj. Daj, zdaj me pa naša kliče. Da ti povem, to bo danes lohce. Če grem? Srči, Miki. Joj, ne najdem ogledala. Kdo imaš ti? Nimam tvojega ogledala, draga, išči ga naprej. O, drage pletne, pletne, veste zgodovine. Vaš gospodar je ravno kar podpisal pogodbo, ki bo na Blejsko jezero pripeljala 20 katamaranov in gliserjev. Ej, katamaran lahko pelje 200 ljudi na enkrat, ki bo to mali čas do otoka je 2 minute. Ne pa ve, 20 ljudi na 45 minut, da. O, Joža, Joža. Kako sem te dobro nategnil. Nič več pleten, kot so Lidija, Magda, Melanja. Čas je za katamaran. Ljubljanski dirkač, čas. Suze Express, a? Emona Sprint, ja, ja, Emona Sprint. Oj, joj! Oj, joj! Srči, sem ti rekla, da bi se mogel najin denči poročiti v Ljubljani. Vse je v hotelu Slon, ne pa tule na kmetiji, no. In tale barka, no. Barka! Manjkajo še prašiči, seloni in morski pes, pa bi vse skupaj zgleda kot kašna noja tvoja barka. Ne, najin denči pa še nekaj sem. Gled, poglej, kojski drek. Kojski drek na poroki od najinega denčija. Suzana, ne rafnaj se mi danes, ko je moj najbolj pomemben dan. Oh, poglej, kaj držim v roki. Pogodba. Podpisal je. Nič več pleten, samo še katamarani in blisar, ja. Prav, prav annoying se s tem biznisom, da veš. Sam to ti gre po glavu. Ampak a ti kdaj pomisliš na me? Glej me, a ti kdaj pomisliš na najinega denčija? Da mogoče to njemu ni všeč, da se on ne želi poročiti to leveto, no? On je v bedu, no? Suzana, glede na to, kaj vse bo podedoval ta najin denč, da se on raje takoj za leveto. Ampak se... Me ne zanima! Ne bosta pokvarila mojih načrtov. Ampak on... Joža, daj vam malo pomagaj, no. Ja, no, kratko. Sam tri ti ne pekla za tole ovce. Daj pa sti peko. Ja se te nič ni doma, koga pa ti misli, da se nič ne bo. O, Marija. Dobar dan. A už malo moje dotičke, vse je domač, vse sem sama naredila. To si ti vse sama spekla. Ja, ja. Da, best, Marija, ampak thanks. Veš,
jaz to ne jem. Sem alergična na gluten. A imaš mogoče kaj brezglutenskega? Marija, pomagaj. A veš, da na to pa nisem pomislila. Ja. Potiča, potica bo. To imamo mi, Gorenci, najraje, je tako, ne? A veš, da na prosim. Suzana. Živjo, Joža. Živjo, no. Zdaj veš to. Suzana, poglej. Kaj? Ja, poglej. A veš, to je vse mojo. Tamle se najdeš na jezeru. Tam imam jaz dva apartmaja. Lijo ga, a ti sem ga. Vmes je pa glih duel placa, da mu tam vade dva opasal. Kva? To je doktor Stojmane naredil, da to nima ki zaživeti. Kva? Joža, dej se na bahejno, pa kje to on smo? A sem kaj narobe povedal. Ti si me, obljubil si mi, da bo Denči živel z nama v Ljubljani. Suzana, nemoj danes. Ampak se mi... Suzana, vzgale desca. A veš, koga sem ti se vam povedat? No, da tako mladosten zgledaš. Ti koga devaš, res fajno, no, postavlja pa dole. Ja, ne. Tens, Marija. Ej, to dela pa fitness, veš? Ja, jaz sem osebnega fitness trenerja. To ti jaz ful priporočam, ker on mene na tih treningih res ful goni, veš? Tako me goni, da sem jaz na konc dneva čist pregonena, veš? Ja, in vzviš, kaj je on meni rekel včeraj, ko sva imela zadnji dan treninga? Ja, ti povej. Ti tudi posluši. Rekel mi je, počakaj, daj imam trebu, kot kakšna 20-letnica. Ja pa reči za tvojo 40 let staro rita. A veš, kaj je rekel za mojo rit? Nič, ker o tebi se nisva pogovarjala. A veš, koga Suzana, no sem pa jaz mislila povedati, da sem tudi skušala za celah 10 kil čez poletje, no. Ja, vidi, Marija, da ves. Ja, kot je pa porakal. Jaz krompirjam, Suzana. Wow! Ja. Ko sta to kuhala, pekla? Ja, ma ti jo pomagaj v kopavova. Vstopno točko!
Bog se usmil tebe pa dva redarja tukaj, no. Tako vesel dan, vi ga pa takle sirjete. Ja, ja. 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 Ja.
Jaz spet poham bled, to je pa noro. Tije so mu manj, to so Kitajce, ga zastupil na več. Sprijeten dojč. Ne. Richtig. Knop. Mahle ti pa to. Štir, da se nam napadi. Ni dobro. Kaj? Ja, koga, kaj? Lepo se na vidi. A v kaj še enkrat lepo prosim. Daj, vi dobro malo počekujte, da se še pet na vidi, no? Veš, pokazamo pa na 3-4 let na vsi skup rekel, da ufajen slika. Pa? Ja, vidi. Ja, smo lepo. 3-4. Katera? Dejmo, o, tu će cvidi
ušesih? Ja, red ima žuli na teh neudobnih sedežih. Zapomni, jaz še zaradi ciba na napletem. Glede na to, da se ženi moj denči, moj, sem si predstavljala več glamurja. Ja, samo res. Tudi jaz se nisem tako predstavljal svoje poroke, jaz sem rekel, da si želim lilije, pa sem dobil nagolne. Pa da si želim moški pevski zbar, pa Jana Plestenjaka, pa modrijane, pa lososa, pa kavijar, pa koktejle, pa bela obleko za svojo nevesto, pa družice, pa kje so moji prijatelji z Ljubljane? Vidi, super, ti kar povej. Da bo vedla, kdo je v zakonu še, ja? A ja? A zdaj boš pa rekel, da nimam dosti lepe obleke zate? Žabar Ljubljansk, da je moja družina kmečka. Župnikom zamenjal za Jana Plestenjaka. Putico, ta najboljšo, od moje mame. Pa za lososa. Zdaj si lepa. Ja, itak. Tvoja žena mi, ti si pa pustu, da te bo tkole nadirala, no? Ti pa ti, god kupula stara! Kaj si mi rekla? Kupula stara! No, lejte se, čini, ti skupaj, pomirne se, pomirimo se, ja, pomirimo se. Radi se mojmo imeti. Radi se, mamo. Ja, objavimo se, po Jezusovim imenu. Objavimo se. Pustva objemane, ja. Bomo raje še eno zapela, ne? Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo... Tome! A vi mislite, da moja vita ni dost dobra za vas? Ja. Ne. Je pa, poglejte kako. Lep, mlad, srečen, zaljubljen par sem. Ne, se tudi tako zdi. Jaz te že vlada knop poznam. Denisa se spomnim, aj skos nekaj divo. Še danes skos nekaj po telefonu diva. Strašen fajn dec je, jaz ga okasam, mo pohvalim. Thanks, Joža. No, vidite, no. Vse se bo uredilo. Kaj danes bude šlahta rata, danes se bude vtila pred Boga, pa pred družinama. In si obobila za spavo do konči vlena. Ali to je na čudovita reč? Ja. Ne! Kva ne? Ni da se že ne bo želila v tole snovovsko družino! Marija, no? Zaki te pa jaz nisem navajen! Ne, navajen je samo zato, ker ti pomočaš! Ne! Ja pa ni bolj, da vzame tega lepes Ljubljančana, pa unga gorjanca tam le gor. Ženu, a? Aha, kogaš rekla, da si busanka zrčice, a? Ne, so pa gorjanka zrčice, se štreko sem pa doma, ko da veš? Marija, no. Veš, koga, pravnogubna sem, da tega sem se s tebo želiva. A res? Jaz sem jo pa zgleda, kako fijet zaljubljen v tebe, da sploh nisem opazil, da sem umna. Ti,
pri posli, ker se kot otrok radil, če ga ujel nami. In ker se kot njej ukrasti pletne Jože, ko se bo te največ pobedila kdo. A sto ti?
prosim, odpusti moje grehe. A se da še kaj zmin za v nebesa? To je nekaj zrihtala, ne, gospod Džubnik? Da pa hitam na gor po štenge, pa malo počakate, bro. Marija, kaj pa vi tle devate? Marija, no? A ste v redu? Joža! Jožasti! A se vas še enkrat uživnila? A me už po štenga prisu? A kak je župnika mu kapa, ne? Joža! Vezen moja, prosim zbud se, a me slišiš? Kje pa sem? A sem v Kanadi? Zdaj smo to okusim. A Laura, koga pa ti tukaj? Ja, Meta, sem tu bluvil, da se vrnem. Čaki malo, koga imaš pa tole na sve? Pa se jaz drugmo ne ženem. A ta rekel, da boš da zmeraj ostal v Kanadi, pa je pa to, da druga vzamem. Sem jaz ko svedel, da ima tata starja neskrite načrte. Prosno, no. A tole gre in to mlaha vas vokom že. Ej, ne vem, kaj sem mislila. Ampol nisem hotla Denisa. Upam, da mi bo še enkrat lahko oprostil, Flora. Ja, če pa tako. Je pa se pa mi dva zemlja. Koga praviš? Kaj? Ja, kako? Ja, kaj? Tako. Pa koj? Prav lepo spogantana, moram reči. Tukaj je ena najlepša gorska roža. Cerkomova temle, župnik je tudi temle. Koga praviš, Meta? Ne bo zeva za moj. Seveda, moj Lovro, z vsem srcem, sam pohitva, pridem se ta starom skupaj. Ej, ga župnik, zelo sem. Koliko imaš do konca zaspelati? Pa boš to v nebesa prišel. Svi vidi, da se v nebesa. Tudi ladi je ženjo. Tudi. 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 Župnika vzela! Ja,
Ja. Župnika sprejmem za ta vadga. Bude naša Mita živa. Joj, pa saj se ne bo poročila župnikom, no. Ko ste bili vsi nezavestni, je prišel. Najprej nisem vedel, ali je človek, ali kakšen grški bog. Ko je prijel za vrv od plete in nas potegnil na pomol, nas je vse rešil. Potem pa, veste, bil je visok, iz klesanega telesa in, oh, ta njegov žalitni glas. Na koncu je pa svojimi močnimi rakami k sebi stisnil Meta in jo odnesel po stopnica. Sine, ti malo zaplavil, da? Ja, a veste, da sem jaz tudi nekaj videla, ampak jaz sem mislila, da bil. Joža, ampak pa je bil pa vrjeten. Oh, ja, fitness trenerja bil. Zana, ne, Lovro je bil, Lovro. Lovro? Denis, a ti praviš, da je Lovro odpelil Mito, da bi jo ženil? Ja, tako, tako. To šlo je na pol. Res, a Krista, da mi to podobno je užas. Res, da mi je užas. Siguran gorjanca v družini. Svajen dan na jezer je pa naučil še pletno pelat. Joža, končno je pamet, kaj? A ne, da. No, vidite se vam jaz tega, da se bi vse uredilo, ne? E, zdaj moramo pa malo na zdravo. Ja, seveda. Ja, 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 vse prosti, mama, koliko je zvijelo, ja. Boj, smrti, ne hitro spoved, no. Pa ja,
Zdaj pa se še žuje lici, ali da se? Ja, no. Ja, prav, no. Ja, to je moj. Dajte mu hiter, no, pa je tukaj žen. Ja, ja. Ja, hvala. No, dajmo, na mito in Laurata. Na mito in Laurata. Pa na ščeno smo pozabili na travce. Na kjero pa zdaj, Joža, a? Ja, na Marijo. Pa Lidijo, pa Sandro, pa Linko, pa se Hvala.